Servus, qua e zdei. Ma cherchei vode. Ma cherchei vode, da posodit. Ja, noč, ško, mi ja greva naprej, pa se pol se slišmo. Ok? Ne vem, če čutite najin strah in rahlo nelagodje, ampak zajadrala sva v tale vadi in sedaj sva obkoljena s to kamelami, z katerih je 20 mladičkov, enih 60 normalnih, pol pa 20 nekih horonsko velikih, ki se sploh ne bojijo avta, niti najo, in zdaj se moramo takle počasi za njimi peneti. Takole smo. V bistvu se gledamo en drugega. Kaj se bo zgodilo? Malo se tipamo. A vidite, koliko jih je? Ampak očitno so od nekoga, ker imajo nekaj povezano. Tako da računamo, da so rahlo... da so rahlo navajene ljudi. Zdaj smo na eni točki, ki se reče Anti Gravity Point, kjer gremo praktično v hrib gor, ampak avto je izklopljen. Jaz ne držim ničesar. In se premikamo skr z veliko hitrostjo. Daj, koliko je resnice na tem, niti ne vem, ampak nas niti ne zanima, je pa zanimiv občutek. Menda je optična iluzija, ampak lej. To je to. Zdravo, zdravo, servus, lega, eno vprašanje, a na meji se dolgo čaka? Tamle za mano so flamingoti. In mi dva zdaj hodva po močvirju, sam zato, da bi jih lahko videla. Ampak so zelo plašni. Lej, 500 km smo prevozila, vmes se ni zgodilo nič toliko drastičnega, da bi mogla vam tole pokazati. Cesta ravna, milijon ležečih policajev, 1000 kamel, 100 osličkov, 10 koz. Našla smo super plat za kampirati, sva pa pristala v tej ribiški vasički tole, naročila sva si za jest eno super stvarco, ki se jo že zelo dolgo želima. Lihkar sva dobila na mizo tegale belega sneperja, odetega v rdečo omako, beli riž in sveža zelenjava. Servus! A grete vi tudi na morje? Takole, lele. 10 dni vožnje po Omanu je za nama. Prevozila sma 3000 pa še nekaj kilometrov. In sva končno prispela v najin cilj, v mesto Salala, na jugu Omana. Še rima se na kdor zna, pa zna. To sicer je najin cilj, ampak moramo pa tudi zdaj nazaj gor priti, kar pomeni, da bova tule ene, dva dni čilirala. Pa se pa odpravimo nazaj gor v Muscat, po bližji poti. Samo ene 1500 km na je še čaka in potem zaključiva najin Oman. Tole je pa Salala. In zapel ti bom Salala. Salala, la, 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 la. To je to. Mission accomplished.